Kako dolgo že pripeva naš slovenski rod? Pravijo, da že od nekdaj, že ves čas, odkar je prišel v te kraje, daleč na zahod in se naselil po doleh, sredi hribov in gozdov v predgorju Alp. Pravijo še, da smo prišli z vzhoda, po poteh ob velikih rekah. En del se je potem takem gotovo napotil ob reki Sori navzgor, čez Loko, ki takrat še ni bila škofija, v Polansko dolino. Ko gre ta dolina k kraju, postaja vse ožja. Takisto cesta, ki še danes ni dosti širša od nekdanjih poti. Po potniku, ki se prvič pripelje v te kraje, se gotovo zdi, da prihaja na konec sveta. Potem pa se dolina še enkrat odpre in tu je Žirovska ravan. Na njej in po bregeh nad njo so Žiri, kraj, kjer se zares končajo vse poti. Še bolj na konec se ne da priti. Po katerikoli poti gre popotnik od tod naprej, vsaka ga pripelje nazaj v svet. Žirovci, ljudje, ki domujejo v tem kraju, so tu že dolgo, a nimajo velike zgodovine za seboj. Njih zgodovina je zgodovina boja za obstoj na tem koncu. Je zgodovina neprestanega in krutega spopada s skopo in zamočvirjeno zemljo, robatim podnebjem, naraslo reko in širnimi gozdovi. Skozi stoletja takega življenja so tudi sami postali robati, včasih omejeni, vendar pridni in pošteni. Človek bi mislil, da pri takih ljudeh ni časa in prostora za umetnost. Pa vendarle, med Žirovci je nenavadno veliko takih, ki prepevajo v svoji samoti in slikajo hladno lepoto svojega kraja. Tako začenjamo pripoved o glasbeni kulturi na Žirovskem in o človeku, ki je to kulturo oplemenitu z vso dolžino svojega življenja in z vso širino svojega glasbenega udejstvovanja. Pisal se je Anton Jobst. S svojim prihodom med Žirovce je pretrgal samoraslost in omilil okornost njihovega prepevanja in muziciranja, ki sta se sicer glasila tudi že od nekdaj.
Stoletja se torej na Žirovskem že poje in muzicira. Začetki organizirane in strokovno vodene glasbene dejavnosti posežejo v zadnja leta prejšnjega stoletja, ko je bilo ustanovljeno pevsko društvo Sora, katerega namen je bil gojiti slovensko in sploh slovansko petje. Ljudje so bili tedaj razdeljeni na dva tabora, na klerikalne in liberalne, in čeprav niso vsi čisto dobro vedeli, zakaj gre, so vsem tekmovali med seboj. Kakovostno spremembo prinese v to razdrobljeno rivalstvo prihod dveh glasbeno visoko kultiviranih osebnosti v zadnjih letih pred Prvo svetovno vojno. Prvi je novi župnik Josip Logar in drugi že omenjeni Jobst. Hkrati so se zgradili nekateri novi prostori, primerni tudi za glasbeno delo. Sokolski dom, katoliški prosvetni dom, predvsem pa nova farna cerku z imenitnimi Milavčevimi orglami, tedaj najboljšimi na Slovenskem. Anton Jobst, ki je malo prej z odliko končal orglarsko šolo pri profesorju Premrlu v Ljubljani, je prišel v žiri ravno zato, da bi prevzel službo organista na novem inštrumentu. Zraven tega je našel v kraju že delujoči mešani pevski zbor, ki ni bil slab. Manjkal mu je samo še dober pevovodja, ustrajen in zagnan. Thank you.
Obe vojni sta pregnali skladatelje žirov in sprašujemo se, kaj je bilo tisto, kar ga je zmeraj znova pripeljalo nazaj. Priznanja, ki jih je dobival kot skladatelj in organist, uspehi, ki jih je dosegal, ko je uvajal preproste ljudi v omikani glasbeni svet, ali pa mogoče in ne nazadnje, sorodnost te naše doline ob Sori s tisto ob Zili na Koroškem, kjer se je rodil in odkoder je prišel. Spremenljiva usoda Žirovske doline je neločljivo navezana na spremenljivi tok reke Sore, tako v dobrem kot v slabem. Obladovanje reke in moči njenih voda je tisto, kar določa usodo ljudi, pribivajočih ob njenih bregovih. Takrat, ko je Sora najbolj besnela, je skladatelj zložil dopis, iz katerega je razvidno, da pesem v dolini ob Sori tudi v težkih časih ni zamrla. Ko bi zilo novoj dravco preplavati znov, bi že davno te lepšo zilančico bi že
organist, skladatelj, glasbeni pedagog, zborovodja in kapelnik Anton Jobst tudi na stara leta ni miroval. Učeval je teorijo, vodil šolski zbor, zunaj šole še orkester in moški zbor, vmes je komponiral. Veliko skladb je tedaj pripravil za mladinske zbore. Naposled ga je za vse opravljeno delo odlikoval predsednik Tito za zasluge za narod. Od tedaj so prihajale od vse povsod zahvale, priznanja, nagrade. Nenazadnje je tu medalja papeža Pavla VI. Za ustvarjalno delo v cerkveni glasbi. Anton Jobst je bil predvsem umetnik, skladatelj glasbenih del z nabožno vsebino. Kot tak ostane za zmeraj. Tisto, na kar želimo še danes prav posebej opozoriti, pa je njegovo neutrudno, skoraj 70-letno delo za materij. Zato je tudi še sedanja pevska in godbena kultura na Žirovskem neločljivo zvezana z imenom Antona Jobsta, glasbenega učitelja treh generacij Žirovcev. Pevska kultura je tista, ki je med Žirovci najbolj razširjena, pri čemer seveda ne kaže pozabiti na godbeno. Petje izvira iz ljudstva, je neločljivo od vsakdanjega življenja in dela. Žirovci so prepevali od nekdaj in ko so jih potem dobili v roke še prizadevni in izobraženi mentori, je to dejstvo njihovo pesem samo še povzdihnilo. Godba pa pri nas ni od nekdaj, zahteva pač dragih inštrumentov in več izobrazbe. Prvo pihalno godbo so ustanovili že pred prvo vojno žirovski gasilci, da bi se izkazali pred separatističnimi gasilci z Dobračeve na gornjem koncu doline, ki so se med tem odcepili in ustanovili svoje lastno društvo. Vaje so imeli sprva dvakrat tedensko, ob nedeljah so vadili korakanje. Nastopali so na gasilskih paradah, veselicah in procesijah. Kadar ni bilo prepovedano, so igrali prvomajsko budnico. Člani godbe so bili obrtniki in kmetje. Prvi kapelnik je bil Dacar Šprajcer. On in Janez Gantar sta bila prej pri avstrijski vojaški godbi in bila sta edina, ki sta že imela ustrezno glasbeno izobrazbo. Sicer pa so dobivali pomoč v znanju in prve inštrumente iz Idrije. Idrija je bila takrat sedež sodnega okraja in hkrati eno najbolj razgibanih mest na Kranjskem. Njena bližina je vse skozi spodbudno vplivala na kulturni razvoj Žirov. V času obeh vojn godba ni delovala, vendar med zadnjo njeni inštrumenti niso molčali. Žiri so bile že jeseni 1943. Leta osvobojene in postavljena je bila ljudska oblast, prva na Gorenjskem in v takratnem Nemškem rajhu. Žirovska glasbila je kmalo zatem mobilizirala 31. Partizanska divizija za svojo godbo. Divizija je bila v Žireh stalna gostja in njena godba je igrala na številnih mitingih, na pogrebih padlih borcev in še kdaj. V Žirovski partizanski republiki je pesem spet oživela. Partizanski godbi se je z inštrumentom v red pridružil še klarinetist Julij Gliha, ki je po vojni s pomočjo kapelnika Jožeta Klemenčiča in drugih tovarišev iz Idrije godbo na novo organiziral pod okriljem tovarne Alpina, kjer uspešno deluje še danes. Thank you.
Vesel bom, če bodo moji nasledniki moje delo na glasbenem polju čvrsto in z veseljem nadaljevali v novih glasbenih tokovih. Te besede so Jobstova posledna volja. Seveda je gotovo, da se ljudi takšnega formata, kakršen je bil pokojni skladatelj, ne da kar načrtno vzgojiti in izšolati. Prinese jih čas ali pa jih sploh ni. Njegovim naslednikom je v tem oziru prav gotovo lažje. Delati čvrsto in z veseljem na polju glasbene izobrazbe, brez trpeče kulturne drže in izgovorov, da se nič ne da. To bodi njih vodilo. Kultura je vedno bila obdelava nečesa prvotnega. Kmet obdeluje zemljo, umetnik se spoprijema z močjo svojega lastnega duha. Jobst je prinesel veliko mero glasbenega duha na Žirovsko in upati je, da na polju glasbene omike, ki ga je dolga leta obdeloval, zraste še veliko dobrega in blagoglasnega. In da bi se kdaj na Žirovskem koncu sveta pojavil tak glasbenik, ki bi ponesel v svet še več, kot je Jobst prinesel v Žir. Keep my